Naslednje minute pa bomo namenili pljučni hipertenziji, bolezni, za katero bolehamo tudi lahko več let, preden nam postavijo pravilno diagnozo. Na vprašanje, za kakšno bolezen gre, pa bosta odgovorila Klara Kavalič, predsednica Društva za pljučno hipertenzijo, in Aljaž Prevolšek, tudi sicer študent medicine in član društva. Dobro jutro, želim obema. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko ljudi v Sloveniji boleha za pljučno hipertenzijo? Dejansko točno število bolnikov nimamo, je pa nekje letno obravnavanih 100 bolnikov. In zakaj ni jasna točna številka teh bolnikov? Ker pač nimamo še določenega... V bistvu nimamo dostopa do takšnih informacij, pa recimo vsi pacijenti se ne včlanijo v našo društvo, tako da... Tega se točno ne ve, je pa približno tako, da po celem svetu oboleva približno 15 do 50 ljudi na milijon prebivalcev letno za to bolezen. Kakšni so pa najpogostejši vzroki za obolevanje za to boleznjo? Vzroki so lahko različni, pogosto so pa tudi neznani. No? Bolezen je bolj pogosta pri mladih ženskah in pa pri bolnikih, ki imajo že kakšno drugo osnovno bolezen, kot so recimo bolezni vezivnega tkiva, bolezni jeter, prirojene bolezni srca ali pa kakšna okužba z virusom HIV. Bral sem malo po forumih in ugotovil, da v bistvu nastajajo težave pri prepoznavanju te bolezni. Tako je. Kje se zalomi stvar? Sama bolezen ima nespecifične simptome, to je utrujenost, zadihanost ob naporu, tiščanje v prsih, in ponavadi nas zdravniki obravnavajo kot pač preobremenjenosti v življenju, za stresom vsakdanjim. In pol enostavno postavijo diagnozo najbližjo tem simptomom, astmo in tako dalje. In potem bolezen res pač je ponavadi prepozno prepoznana. Ponavadi jo torej zamenjajo za kakšno drugo bolezen, zato ker so simptomi, ki so značilni za pljučno hipertenzijo, so značilni tudi za mnoge druge bolezni, vendar so te bolezni veliko bolj pogoste kot pljučna hipertenzija, zato zdravniki enostavno pozabijo, da je možna diagnoza tudi pljučna hipertenzija. Na kaj torej moramo biti mi sami ljudje pozorni? Na točno verjetno pa obstajajo določeni specifični znaki, ne, ki so samo pri pljučni hipertenziji, ki se pojavljajo. Znaki so utrujenost, zadihanost, občutek omedlevice. Bolniki lahko ob naporu tudi kolabirajo, torej padajo v nezavest. Pri bolj naprednih oblikah bolezni pa pride tudi do tiščanja in bolečin v prsih, do modrih ustnic. Lahko pride tudi do srčnega popuščanja in začnejo otekati noge, pa tudi do izkašljevanja krvavega izpljunka. Sicer pa ta pogovor je namenjen predvsem vam, spoštovane gledalke in gledalci. Lahko pokličete v studio, lahko kaj vprašate. Z veseljem boste gosta odgovorila na vaše vprašanje. Nič 2 420 12 50 in pa nič 2 420 12 44 sta telefonski številki. Potem pa pridemo do enega drugega problema. Namreč splošni zdravniki tudi ne tako zelo dobro ne poznajo te bolezni. Ne, kako naj jaz kot pacijent solim pamet zdravniku, kaj imam jaz, pa jaz točno ne vem, pa zdravnik točno ne ve. Tu pride do problema, ne? No, v tem primeru bi jaz predlagal, da če se recimo ob neki postavljeni diagnozi, ki je torej napačna, ne pride do nekakšnega izboljšanja stanja, je najboljše, da bolnik zaprosi za ultrazvok srca, ker tisti je tisti prvi diagnostični postopek, kjer bi se lahko ugotovilo, da gre za pljučno hipertenzijo. Imamo že nekoga na telefonski zvezi. Dobro jutro, komu? Dobro jutro, Boris pri telefonu. Boris, pozdravljeni, povejte, vprašajte. Kličem iz Ljubljane, gledajte, jaz sem tudi že 2 leta nazaj imam odkrito astmo. Imam tudi tako poteženo dihanje, zdaj namreč imam tele XR tabletke, to mi pomaga, ampak imam pa tudi krvav izpljunek. Se pravi, da oskrat, ko me nadraži, recimo, a je to sezonsko, imam tako svetlo krvav izpljunek. In me to včasih tako zaskrbi, da svojega pulmologa kličem in hodim potem na te preglede. Imate, Aljaž, še dodatno vprašanje kakšno za
gospoda? Pod vprašanje morda? Ja, v bistvu ne. No. Gospod, če vam zdravila pomagajo, potem je to super. Ni nujno, da gre za pljučno hipertenzijo, to je seveda precej redka bolezen, kot pa sem že omenil. No. Če bodo kje ugotovili, bo to najbolj verjetno na ultrazvoku srca. No. Še en telefonski klic imamo. Dobro jutro, komu? Dobar dan. Dobar dan, pozdravljam. Zvonka pri telefonu. Lejte, jaz bi imela eno vprašanje. Jaz že od novega leta skozi kašljam. In to največ po noči. Tako močno, recimo, in moram jih kao bruhati, ampak kot kajna pena. To sem ugotavljala do zdaj. Zdaj imam pa že bolj kompakten izpljunek in hodim tudi okrog zdravniku in pravim, kakšne težave imam, ampak zaenkrat nič. Mislite, da bi bilo lahko tudi jaz imela to bolezen? Hvala za vprašanje. Ti znaki, ki ste jih našteli, niso najbolj specifični za pljučno hipertenzijo. Seveda pa ne morem tega kar tako povedati. Pač potrebni so do različni diagnostični postopki, da se lahko to vrže ali potrdi. Ki imamo v Sloveniji največ strokovnjakov, ki lahko z gotovostjo rečejo, ja, to je pljučna hipertenzija ali pa ne, to ni pljučna hipertenzija, je nekaj drugega. Ja. Na koga se potem v končni fazi lahko obrnemo, če nam osebni zdravnik morda ne verjame? Definitivno na pulmološki oddelek kliničnega centra v Ljubljani. Bolniki so obravnavani tudi v bolnišnici Golnik, ampak če se obrnejo na pulmološki oddelek univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, bojo dobili ustrezne informacije oziroma jih bojo napotili do pravega specialista, ki bo pol povedal. Je bolezen možno pozdraviti, ozdraviti v celoti? V celoti to trenutno še ni možno. Razen v enem redkem primeru in sicer pri bolnikih, ki imajo krvne strdke v pljučih, pa še pri teh šatine ozdravijo popolnoma. V bistvu gre za to, da z invazivnim posegom te krvne strdke odstranijo z instrumenti, bolnika najprej podhladijo, nato pa jih odstranijo, vendar tudi v tem primeru to ni možno pri vseh pacijentih, saj ne morejo dostopati do tistih najmanjših žil in če ima pacijent strdke na tistem področju, potem mu tudi ta operativni poseg ne more pomagati. Drugače pa obstaja več različnih zdravil za pljučno hipertenzijo, katere bi lahko popredalčkali v tri skupine specifičnih zdravil. Torej, bolniki lahko prejemajo tudi do tri različne zdravila in vsako izmed teh zdravil lahko poboljšuje njihovo stanje. Sicer pa tale pljučna hipertenzija ni tako zelo obče znana bolezen, kot smo že tekom tega pogovora tudi ugotovili. Vi se pa pri društvu trudite prav za to. Mi pri društvu se trudimo prav za to, da dejansko javnost ozaveščamo in opozarjamo, da je ključnega pomena, da je sama bolezen dovolj zgodaj prepoznana, ker ob dovolj zgodni diagnozi je pač tudi zdravljenje z zdravili, ki so na tržišču, veliko lažja in umili te simptome, pa upočasnjuje pač potek same bolezni. Sicer pa boste osveščali tudi 5. maja je dan svetovni dan pljučne hipertenzije. V okviru tega dogodka pa mi 4. maja v Ljubljani, v dvorani Ježica, organiziramo športni dogodek, ker letos je nit brez sape za pljučno hipertenzijo in lepo vabljeni vsi, da se nam pridružijo. Še na hitro bomo res sprejeli en telefonski klic. Dobro jutro, komu? Ja, dobro jutro, Frank, tukaj pri telefonu. Pozdravljeni, vprašajte. Mene pa nekaj zanima konkretno. Jaz sem njihov kadet 82 leta. Star sem 59. Žena pa vse skozi kadi. Veliko kašljam, pa še smrči zdrav, tako mimo glede. Čeprav ni lepo, ampak me zanima, ali kaj s tem v zvezi s to hipertenzijo ali ne. Hvala za vprašanje. Samo na kratko, slabo minutko imamo na voljo. Ja, v bistvu tako je kot pri prejšnjih klicavcih. Ni to nekaj, kar je najbolj specifično. No, za pljučno hipertenzijo, vsaj na začetku je recimo zelo značilno, da bolniki fizično ne zmorejo opravljati toliko dela kot
kot zdravi ljudje. Seveda ne morem pa kar tako reči, da definitivno ne gre. Samo na kratko, na katere znake še enkrat moramo biti pozorni pri pljučni hipertenziji? Torej, zadihanost, slaba kondicija, torej, občutek omedlevice ob naporu, lahko tudi padec v nezavest, bolečine v prsih, modre ustnice, odtekanje nog, krvav izpljunek. To jih je pa kar nekaj, torej, k zdravniku in predlagati. Najlepša hvala za obisko studio Pogovor, pa upam, da smo rešili kakšno vprašanje. Ne? Tako hvala še enkrat.